Pred odločitvijo o gradnji nove hiše se odpirajo številna vprašanja. Med njimi tudi ta, ali naj se odločim za klasično, zidano gradnjo ali za montažno. Lastniki nove hiše blizu Ljubljane so se odločili za slednjo in po obisku njihovega doma lahko rečemo, da so se dobro odločili. Zidana ali montažna hiša? To dilemo smo skušali razrešiti tako, da smo vprašanje o prednostih enega in drugega načina gradnje zastavili kar lastniku podjetja Kager Hiša, gospodu Frideriku Kagru. Če si pristaš zidanega, imaš to v glavi, potem ne boš lesene hiše delal. Ne? Če si malo odprte duše, pa tak obrjen proti naravi, ne? Potem sam vidiš te prednosti. Med obiskom te hiše smo več o njej izvedeli od gospoda Mirka Zorčiča. V hiši namreč živi družina njegove hčerke, on pa se že 40 letja ukvarja z lesenimi konstrukcijami, torej tudi z montažnimi gradnjami. Razumljivo je, da se je gradnji te hiše še posebej pozorno posvetil. Ko so skupaj s hčerkino družino iskali zemljišče, kjer bi postavili hišo, sta bila med kriteriji tudi bližina gozda in odprta, nepozidana okolica. Po 2 letih so našli takšno parcelo. Parcela meji na park Natura 2000, tako tudi zgornji del, ta del, ki je nad hišo, ni zazidljiv. Vse ostalo od zgoraj tudi ne, tako da bo tudi v bodoče to ostala ena lepa zelena kulisa. Parcela je velika okrog 1200 kvadratnih metrov in potem smo pač postavili hišo, ki ima približno etažo okrog 100 kvadratnih metrov. Hiša je dvonastropna oziroma pritličje in mansarda, nima pa kletine. Ideja mladih je bila ta, da bi delali klasično gradno. Jaz sem seveda jih prepričeval v nasprotno ves čas. Nista se našla v klasičnih montažnih hišah, predvsem pa ne v klasičnih tipskih gradnah. Sem jima potem predlagal, da si gresta pogledati kakšno vzorčno naselje teh hiš v tujini, v Avstriji ali v Nemčiji, kjer se da videti zelo veliko paleto različnih tipov gradenj montažnih in tako sta tudi naredila in ko sta v Nemčiji nekje videla neko skeletno hišo, ki je bila zelo odprta z veliko stekla, sta ugotovila, da je to to in od takrat smo se začeli pogovarjati o tem tipu gradnje. Ne moremo spregledati, da je hiša izredno svetla, prav zaradi večjih steklenih površin. Koncept hiše je tak, da so v spodnjem delu ti predvsem bivalni prostori, v katerem se vse skupaj dogaja. Izhaja iz tega glavnega prostora, ki je povezan, to se pravi kuhinja, jedilnica, dnevna soba, za tem sredinskim delom stopnic na galerijo. V tem delu se pravzaprav vse dogaja in kakor vidite, je to koncipirano tako, da imate občutek, da skoraj da sedite na vrtu, ker so okrog in okrog steklene površine, ki povečajo ta prostor in ga povežejo z okolico. Zraven je soba za goste oziroma neka rezervna spalnica, ena manjša kopalnica, garderobna soba. In pa ena soba, v kateri imamo kompletno tehniko, to se pravi vso inštalacijo. Zgoraj je pa seveda ta mirnejši del, kjer se pride na galerijo in ob galeriji je tudi en delovni prostor. In pa mirnejši del, to se pravi otroška soba, garderobna soba, kopalnica in spalnica. Ta del je narejen tako, da je lahko popolnoma ločen in ima popolno intimo. To se pravi, da lahko greš iz otroške sobe v kopalnico, brez da bi šel na galerijo. Enako je z spalnico, ki je narejena prav posebej. To se pravi, naredili smo tako, da je vhod v spalnico samo preko kopalnice. To se pravi, nima direktnega vhoda. S tem smo pridobili en krasen prostor za posteljo, ki je obrnjena tako, da se zjutraj, ko se zbudiš, lahko ozreš v gost. In večkrat se je že zgodilo, da jih je presenetila zjutraj kakšna srnica ali pa kakšna ptica na balkonu. Zanimalo nas je, kdo je imel glavno besedo pri odločitvah glede notranje opreme, baru in zunanjosti. Načelno odločitev je bila taka, da je bila, to se pravi, da je bil interjer v domeni hčere, zunanjost pa v domeni zeta. V praksi se je pokazalo malo drugače, da sta kar intenzivno sodelovala oba dva v vseh stvareh. Gotovo ste opazili, da hiša Kager ni običajna montažna hiša, saj je v njej popolnoma vidna osnovna konstrukcija.
Hkrati pa je veliko sten izdelanih iz stekla, namesto da bi bil prostor med nosilci zaprt z različnimi lesenimi ali mavčnimi stenami. V čem je torej posebnost te hiše? Normalen Slovenc razume ali pa pozna kozovc. In jaz istovetim to našo gradnjo, se pravi ta skelet, kot ta kozovc. Zdaj, slovenski kozovc pač ima en kup diagonal, prečk, da to stabiliziramo. Zato smo tu pač zdaj mogli najti ene rešitve, kako to stabilizirati, s tem, da imamo pač vertikale pa horizontale samo. Ne. In v ta namen danes koristimo v prvi vrsti steklo. Steklene stene, jaz jim pravim stene, ne okna. In to steklo mi danes zalepimo v ta lesen skelet, lesen nosilni del, steklo pa prevzema horizontalne sile. Kako bi lahko opisali posebnosti zidane hiše v primerjavi z montažno gradnjo? Ta zid ima svojo maso in oddaja svojo energijo, svoj hlad. V tej montažni hiši, leseni hiši z temi materiali masa, ne vem, to so gips plošče, tam 12 mm, pa še kakšna OSB plošča, lesna plošča, od zadaj pa že ne, imaš izolacijo, neke mineralne volne, ali so to zdaj mineralne volne na osnovi kremenčevega peska, ali so pa to danes celo, ne vem, lesna vlakna ali pa celuloza, kar je pa zopet les, ne. Se pravi, te tanki materiali, tankoslojni, se pravi, navzamejo notranje temperature in več ne sevajo. 20 ali pa 30 debel zid, kamoli beton, pa oddaja svojo temperaturo. Zato govorim jaz, montažna hiša ima popolnoma drugo bivalno ugodje. Med prednostmi montažne, še posebno pa skeletne gradnje, spada tudi hitrost izvedbe. Kako hitro ima lahko investitor streho nad glavo? Ko pade enkrat dokončno odločitev, kaj bi kupec rad imel, parcela je tu, pa finančna sredstva so zagotovljena, smo take hiše realizirali, se pravi, od temeljne plošče pa do vselitve v 5-6 mesecih. To gre. Sama faza projektiranja pa naročanja je mogoče mesec dni, proizvodnja sama 10 dni, 14 dni, odvisno od koliko je hiša velika. Takšna stena v dolžini 10 metrov se pač pripelje in postavi na terenu. Se pravi, sama montaža, pritličje, strop, mansarda pa streha, to je lahko dva, če je večja hiša, tako tukaj 3 dni. Se pravi, 3 dni imamo zunanjo lupino, fasado, zaključeno, streho postavljeno in potem se začnejo pač ta dodatna dela, tista finalizacija, ki je pač potrebna, najprej se streha polata, da prije krovc pa položi kritino, znotraj se pa začne instalacije pripravljati, kar smo včasih naredili tudi, da smo hišo 2 mesecih naredili, to danes ne prakticiramo, ker smo se tudi naučili, da beton, ki ga še zdaj tu v tej hiši ostane najmanj v obliki estriha, se pravi, če imamo talno ogrevanje, imamo estrih, potem pridejo na vrsto malarji, morajo pokitati, pobarvati, keramičarji, vsi ti prinesejo ogromno količino vode v hišo, ki mora izhlapeti. Zato rabimo teh, rečemo, 5-6 mesecev. Potem dam, ne vem, tisto upamo podpisati pa dati garancijo, da prevzamemo vse reklamacije. Prepričani smo, da bo zdaj odločitev ali klasična ali montažna gradnja lažja.